Lijep pozdrav ljubitelji i ljubiteljice Gran Turismo Sport Slovenije. Kod vidite na ekranu imamo gokarda, to pa zato ker bomo naslednjih 5 nedelj imeli dirke z gokardi, in sicer gre za pokalno prvenstvo sponzorja Hitri dirkač in pa playgame.si. To nedeljo bomo začeli s prvo dirko, in sicer na progi Lago Maggiore Center, ki vam bo malo pozneje pokazal. Vozili pa bomo vsi z istim vozilom, in sicer gre za Racing Kart 125 kubičnim shifter. Sedaj že vidimo tudi gokart, ki je polepljen v našega sponzorja. Vsak dirkač si lahko opremi svoje vozilo, kot si sam želi, ampak ni nobenih motornih in drugih nastavitev, tako da imamo vsi iste gokarde. Evo, tukaj je sedaj že naša proga Lago Maggiore Centre. Gre za 1706 metrov dolgo progo, je kar zanimiva. Kako bo potekalo vse skupaj, ker je prijavljenih kar nekaj dirkačev, smo se odločili, da bosta potekale dve prvenstvi, in sicer eno prvenstvo, kot sem že prej omenil, gre prvenstvo hitrega dirkača, in pa drugo prvenstvo za playgame.si. Tako bomo to nedeljo ob 19. uri pričeli s kvalifikacijami, in sicer v dveh skupinah, iz vsake skupine 7 najboljših dirkačev. Se pa potem uvrsti v prvenstvo hitrega dirkača, vsi ostali pa v prvenstvo playgame.si. Prva dirka bo nato ob 20. uri za hitri dirkač. Tam bodo dirkači imeli 3 dirke po 10 minut. Prav tako pa ob 21. uri bo dirka za prvenstvo playgame.si. No, sedaj pa, da vam predstavim tudi samo našo progo, se bomo zapeljali po piste. Evo, zapeljal sem iz boksa, kjer sedi prvi 90-stopinjski ovinek, takoj za njim še desni. In po drugem desnem ovinku se teren rahlo spusti. Sledi rahli desni in levi ovinek in spet se dvigujemo na rahlo v tem levem ovinku. Daljša ravnina in pa po tej ravnini močno zaviranje, ovinek v desno in spust v štartno ciljno ravnino. Na tej ravnini doseže gokart hitrost čez 170 km na uro. Sledi zaviranje. Kot vidite, gokart je zelo občutljiv z minimalnim obratom volana. Že močno spremeni smer, zato je biti potrebno zelo previden z samim volanom, tudi zadek finder si, tako da se bo treba kar navaditi na gokarde, se malo drugače vozijo kot avtomobile, in tudi pospeševanje iz ovinkov mora biti zelo pazljivo, da zadek ne spodnese in se obrnemo. Ja, evo, to je to dejansko. Prikazana je bila tudi ta proga. Se pravi, v nedeljo nas čakajo prvo kvalifikacije, v katero se sploh uvrstimo, v katero prvenstvo, ali prvenstvo hitrega dirkača ali pa v prvenstvo playgame.si. In ob 20. uri se potem začne prava dirka v prvenstvo hitri dirkač in ob 21. uri v prvenstvu playgame.si. Vse to si pa lahko boste ogledali v živo na YouTube kanalu playgame.si. Hvala za ogled in se vidimo prihodnjič. Adijo.